Poletje je stanje duha in jaz sem počitnica. Počivam v neskončni sreči večne ljubezni. Kresna noč v divaški jami na jasi pred njo. Performans Zale Đurić ob izidu pesniške zbirke Ljubavi. Pesniško potovanje skozi divaško jamo. Koncert Alje Petric in Andreja Hrvatina Nime Tuja. V petek, 23. junija, plešemo ob ognju. Celoten program si oglejte na festival.sanje.si.